Z nami je danes Tomaž Gorec. Lep pozdrav vsem skupaj in Tomaž, hvala tebi, da si se odzval temu vabilu, da bova na nek način coachala v živo, zbirala sredstva za dobrodelne namene in morda naredila nekaj dobrega za vse, ki naju poslušajo. Tako da hvala, Tomaž. Hvala tudi tebi, ki si me povabil, ki si mi tole ponudil. Tako da se veselim tega, čeprav ne vem čisto točno, kaj me čaka, ampak se veselim. Odlično. Zdaj samo mogoče poveva, kako je do tega najnega zdaj coachinga prišlo, ne? Ker zdaj vidim, da počasi naši današnji gledalci hodijo gor. V bistvu midva sodelujeva poslovno in v tem nekem poslovnem razgovoru je prišlo do te ideje, ko sem ti rekel, leto imaš, deva to narediti in ti si tako je bil za in zdaj sva tukaj. Tako da mogoče bom na kratko jaz predstavil, kako poteka coaching za tiste, ki morda še niso coachi ali pa bi se radi naučili coachinga in tako, in potem bova midva zaštartala. Ok? Ok, kar. Odlično. Tako da, zdaj, kaj počne coach? Coach z vprašanji pomaga nekomu, ki je na drugi strani, sogovornik, klient, da ta razjasni svoj cilj in hitreje ta cilj doseže. Koraki coachinga so naslednji. Prvi korak je seveda definicija cilja, kam greva, in to bova najprej na začetku naredila. Drugi korak je, da jaz spoznam tvoj model sveta, tvoj način razmišljanja. Ko bom jaz spoznal tvoj model razmišljanja, način razmišljanja, bom tudi lažje postavil ustrezna vprašanja. Potem bova iskala skupaj potencialne ovire in te ovire umaknila, razrahljala in na koncu dodala vire, dodala motivacijo, naredila nek call to action. Jaz v resnici nimam nobenih pričakovanj, da bo to samo splošen pogovor, splošna debata. Za vse tiste, ki bi radi sodelovali, seveda vabim, da nama tudi pomagate z SMS-om, ko vidite, da smo naredila nekaj simpatičnega, smešnega, nekaj inspirativnega, nekaj, kar je tudi vam dalo zamisliti, lahko preprosto kliknete na telefon, vzamete telefon, napišete 1919, napišete na to sporočilo veriga 5, če boste napisali 1919 veriga 5, boste dali 5 evrov družini, ki je ostala brez doma, ima 3 majhne otroke. Če boste napisali 1919 in napisali slepi 5, boste podarili 5 evrov punčki, ki je stala 9 let, je po bolezni oslepela in rabi nujno prilagojen računalnik, ker drugače zdaj učni proces poteka vse preko računalnika in poteka nadaljavo. Tako da zdaj midva smo pripravljena, jaz mislim, da sem dal vsaj okvirno, kaj coach počne. To pomeni, jaz sem tukaj z vidika coacha nekdo, ki ti bo samo postavljal vprašanja. Če boš me vprašal za mnenje, ti bom odgovoril za vprašanjem. Sam da veš. Tako da, načeloma se bom držal, kar se da coaching procesa in deva videti, kaj se bo zgodilo v temu. Tako da, Tomaž, že zadnjič si mi rekel, da nisi tako prepričan v ta cilj, oziroma, ker tudi ni moj namen, da te jaz prepričan, deva štartati z tem vprašanjem, ki sva imela. Punca da ali ne? Oziroma, deva štartati za tem, mi da bomo skupaj zdaj, ne vem, pol ure, 45 minut, ne vemo, koliko časa naj bo ta debata recimo peljala in tudi mogoče bo kdo izmed naših udeležencev, ki naj jo danes spremlja, kakšno stvar komentiral. Tako da pustiva se presenetiti, kako se bo to odvilo. Kaj v resnici ti pričakuješ, oziroma bi rad, da se zgodi na koncu? Recimo, da je 20:30 najkasnejša ura, ko bova nekje zaključila, kaj bi rad, da se dan zgodi, oziroma kaj pričakuješ? Pričakujem neke odgovore, da jih bom dobil, pa kakršnikoli že bojo. Prepričan sem, da se bom nekaj iz tega naučil, nimam pa pojma, kako se bo vse to končalo, ne? Tako da ne pričakujem zdaj, ne vem, da bom jutri šel v akcijo žensko iskat, ne, da me boš toliko navdušil, to ne pričakujem. Pričakujem en tak zanimiv pogovor, verjamem, da mi boš kje odprl kakšne nove smeri za razmišljanja in tako naprej, ne. Nekaj takega, no. Odlično. Hvala lepa za to, ja. Cel kup pozdravov dobivava iz različnih kanalov, ker smo rekli, da bomo na koncu šla
na čim širši krog ljudi, tudi zaradi tega, ker mislim, da če bo vsak vzel telefon, trenutno vas je nekaj čez 70 na vseh kanalih skupaj, če boste vzeli telefon, poslali SMS, imava že lahko neko lepo donacijo za to družino, ki potrebuje pomoč, oziroma to punčko, ki stara 9 let. Ok, jaz bom vsako toliko malo to rekel in spodbudil. Pravi Jože, to moram prebrati, ta komentar, da se bo tako končalo, da te bojo punce same našle na koncu. Vidiš? Ja, Tomaž, deva začeti z tem vprašanjem. Hipotetično, da bi si punco želel. Da mi povej, kakšno punco ali pa partnerko, ne, si želiš. Preprosto, delavno, skromno, pa seveda, ne, moški tudi na izgled gledamo, ne, tako da mora biti tudi neka privlačnost, ampak je lahko top lepotica, pa če tega ni, ki sem zdaj naštel, mi to nikakor ne potegne. Meni niso všeč neke fine ženske, neke, ki bi rade na drage večerje hodile, ki bi se rade kazale, ki bi rade zapravljale. Jaz sem tak bolj skromen človek in bom rekel tudi tako iščem. Kakršnega koli drugačna mi niti približno ne pride v poštev. Zdaj si uporabil eno zanimivo besedo, si rekel iščem, ki predpostavlja, da je to neka aktivnost, ki se dogaja. Čeprav razumem, to ni točno tako. Zdaj... Ne, aktivnost je žal zelo slaba, no, tako da... Zdaj, kdaj si zadnjič... Če sem aktiven, ni čudo, da so rezultati taki, ki so, ne. Če bi bil v delu tako slabo aktiven, bi mi firma že zdavnaj propala. Aha, to pomeni, na poslovnem področju si bistveno bolj aktiven kot na tem osebnem. Vsaj 100-krat bolj, no. Razumem. Zdaj, deva vse na to mogoče vprašanje malo, kdaj si bil zadnjič recimo na zmenku? Je že kar nekaj časa. Še let. Kaj se je takrat zgodilo? Mislim, zmenek, zdaj kaj tudi čistočno zmenek šteješ, ne? A sem bil na večjih zmenkih tako, no, mislim, večjih. Ne, sej zmenek je lahko vsako srečanje žensko, ne? Ampak pol mene hiter kaj zmot. Pa ne želim, da to izpade nekaj bahaško, da sem jaz nekaj ful iščem, nekaj posebenega ali ne vem kaj. Pač tak sem, sej taki so tudi drugi moški, taki so tudi ženske, starejši, ki si, bolj si tečen, bolj si zakompliciran. Jaz tudi vidim v firmi, ne, jaz nimam nobenega potrpljenja strankam. Starejši, ki sem, manj ga imam, bolj sem tečen, bolj me vse moti. In taki smo žal, v bistvu bi pa mogli kriterije spuščati, pa jih dvigujemo. Pa ne velja, to sem za moške, tudi za ženske velja, ne. Imajo ženske, tudi nekatere poznam, ne, mislim, imajo take kriterije, da če jih spustijo za 3-krat, pa imajo še previsoke, verjetno sem tudi jaz tak. Ne hvalim se s tem, ampak to je dejstvo. In potem, če ti nekaj ne paše, ti ne paše in mene hitro kakšna stvar zmoti, ne. Ok, daj naštej par stvari, ki te zmotijo. No, rečemo, če je kadilka, jaz kadilko nikoli ne bi bil. Nisem nikoli bil iz punco, ki je bila kadilka, to je rečemo že ena zadeva. Bolj zmotile, mislim, vse do tega niti ne pride, ne, ker jaz nisem nikoli še iz žensko živel, jaz sem tudi najdlje v vezi bil 1 mesec pa pol, ampak ne vem, mami sem zdaj enkrat en dan rekel, da če bi mu žensko, ki ne bi ugašala luči, tako ki jih ona ne ugaša, bi se sigurno ločil. Okay. Take pojme, ne vem, jaz veliko potujem in zdaj, da grem na potovanje z eno žensko, pa mi bo skozi nekaj jamrala, da je vroče, da je premrzlo,
da je lačna, da je žejna, pol greš na kakšen hrib, pa da ti jambra, aha, a misliš, da je še daleč, to meni dvigne pokrov. Se vem, da sem malo čuden, samo pač tak sem, da moram pomagati. Ja, zdaj govoriš tako, mislim, tako uživiš vse to. To se ti je že večkrat zgodilo, da si šel z neko žensko na sprehod in da ti je začela jamrati, da je lačna žena, da ne more, da je še daleč. Ali to zdaj govoriš samo hipotetično? Ne, se je že naredilo. Če bi bilo samo hipotetično, verjetno tega niti ne bi vedel, da je to lahko. Okay. Recimo, dajva reči hipotetično, spet, ker sva skozi hipotetična in hvala vsem, ki donirate v najnem imenu, ker ste tukaj z nami. Dajva reči hipotetično, da si nekoga najdeš, ki ustreza temu, kar bi rad. Zdaj, rad bi, če še enkrat ponoviva, ker prej si večji del časa porabil in opisoval to, kar ne bi rad, dajva mogoče še enkrat ponoviti, kaj bi rad, tudi teoretično, nekdo je tako napisal prej, se lahko zgodi, da nekatera izmed potencialnih kandidatk ali pa oseb, ki so mogoče tebi všeč in si ti njim oziroma njej všeč, to lahko sliši. Tako da dajva definirati ali pa opisati to osebo, s katero bi bil pripravljen narediti en korak več. Vse sem to že na začetku povedal, predvsem preprosta, skromna, nezakomplicirana, pridna, kmečka punca. Zdaj, ena stvar si rekel, da uhaša luči za sabo, ker to se zda s tehniko, ker ti si malo informatika reši, tako da se avtomatsko luči uhašajo. In lahko ta del že izničiš, ali to še zmeraj lahko potencialno ostane. Ne, pa to sem dal samo en tak primer, da ne boste zdaj se norca z mene delali zaradi tega, da sem čuden, ampak mene to rečemo zmot. Tako da mislim zmot, ampak se do tega še nisem prišel, ampak ne vem, mislim, tako punco iščem slabo zadnje čase, ampak jaz sem tudi že mu neke, bom rekel, punce. Ne vem, se spomnim sem eno, 16 let je bila mlajša od mene, mislil sem, da mi jo je sam Bog poslal, bila je lepa, naložila mi je, kako je pridna, potem se je pa izkazalo, da ni pridna, niti pol pridna in pol se mi celo delo v svoji firmi dal in pol mi je en sodelavec sicer dobro namerno rekel, je rekel, lej, ti njej boš, da daš plačo, pa da doma ostane, kakor pa tukaj dela, da še druge moti, nič ne naredi in slabo voljo not vnaša. Tako da s tisto sem nehal zato rečemo, ki je bila čist prelena. Pa ne glede na to, da je bila lepa, pa ne vem. Če imaš za zbrati med lepoto in lenobo, ti je bolj važno kaj? Mislim, lenoba mi je večji problem. Lenoba večji. Ok, vrnemo se spet k temu, ker sem te hotel vprašati prej, ker ne vem, kako točno zdaj diagnosticirati oziroma ugotoviti, kaj je ta idealna oseba. Zdaj smo dobili nekaj karakteristik, to pomeni nekaj značilnosti, to pomeni ena izmed njih, ki ti je zelo visoko in pomembna, je ta delovnost oziroma pridnost. Vendar, recimo, da zdaj najdeš to osebo, me zanima, kakšno bi bilo tvoje življenje v naslednjih 10 letih, če skupaj s to osebo živiš ali pa sobivaš in tako naprej. Kakšno bi bilo tvoje življenje recimo od 2021 do 2031? Kaj si predstavljaš? Jaz sem večkrat poseben človek, tisti, ki me spremljajo, vejo, me malo bolj poznajo. Jaz sem se nekako odločil, pa zdaj sem prišel do ene faze, kjer mi denar in posel ni niti približno več tako pomemben, kot mi je bil pred 5 letom. Meni je zdaj predvsem važno, da bom še ta življenje, ki ga imam pred sabo, čim lepš preživel in to pomeni, da bom čim več potoval. Tako da
Moj cilj je, da vsako leto sem vsaj 183 dni z doma, to pomeni, da sem več kot polovica na potovanjih. Tako da jaz bi verjetno tudi eno rabo, ki pa če jo zanimajo potovanje, bi to potovala. Sicer to ne pomeni, da se nič ne dela, ker jaz pišem blog, slikam, snemam. Tudi iz tega se da narediti zelo, zelo dober biznis. Jaz sicer to niti približno ne delam zaradi biznisa, jaz to delam zato, ker me veseli. In tudi, če bi me nekdo, ne vem, rekel ti, a bi s pisanjem bloga ti rad ful zaslužil, ali bi rajš videl, da te ful ljudi bere, ne? Če bi mu na izbiro jaz bi izbral, da me ljudje berejo. Pač meni je to všeč, meni je to en užitek, če vem, da me ljudje berejo, veliko večji kot denar. Zdaj mogoče bo kdo rekel, da je to iskanje pozornosti in tako naprej, mogoče da je, če je, se jaz nič ne sekiram, jaz sem en, da je meni to dober. Tako da jaz bi rad potoval, raziskoval, pisal, slikal, snemal in to delal in verjetno bi mogla tudi ženska to z mano iti pol na te potovanja in tako naprej. Ne? Zdaj, če sem najdel tvojo motivacijo, je ta, da ljudje berejo, da več ljudi kot bere, bolj si ti navdušen, zadovoljen. Če ljudje berejo tvoje članke oziroma tvoje bloge, opazujejo tvoje posnetke, in zdaj hipotetično, da je to oseba, ki jo najdeš in ti pomaga, da v resnici so ti blogi, prispevki, članki, video posnetki, karkoli že počneš in ustvarjaš, še bolj ogledani, ljudje porabijo več časa, bi ti to bilo neka dodatna točka v tem odnosu? No, zdaj, od te punce, ne, bi tudi pričakoval, ne, da mi kaj pri tem pomaga, to ne pomeni zdaj Bog ve kaj, ampak ne vem, ne, sej zdaj tako, če sam grem, imam že malo problem, sam sebe slikati, zmeraj mi je boljše, če sta dva, pa moram pol s sabo nositi te stojala težka, da jih postavim nekje, ker nekam pridem, hodem 10 kilometrov, moram še 3 kile to tam postaviti, se pred kamero postaviti, nekaj povedati. Mislim, da je potem veliko lažje, če sta dva, ne, zaradi čisto enih takih malenkosti, ne. Je pa res, ne, da če pa imaš nekoga takega, ki ga to ne veseli, pa jaz to razumem, če nekoga ne veseli, to je tako, kot bi mene dal v neko računovodsko firmo delati, se mi verjetno zmeša, je pol nezadovoljstvo in saj pravim, ne, jaz sem najbolj slabe volje, ko sem na potovanju, pa vidim zraven mene človeka, ko vidim, da komaj čaka, da gremo nazaj, da je čim prej konc dneva, jaz bi pa še nekaj poslikal, bi šel še za vogal pogledati, kaj je, pa take zadeve, ne, tako da zdaj zadnje čase, ker sam potujem in sem ugotovil, da je sam najbolj luštno, ker sem popolnoma svoboden in mi ni treba nikjer razmišljati, da bom tam nekaj slikal, snemal 3 minute ali pol ure. Tako. Ok, dajva malo zamenjati mogoče temo, ker zdaj tukaj sva že malo odkrila, kaj bi si želel in kaj bi počel. Dajva malo govoriti o ljubezni, da sva malo bolj seveda povezana s tistim bolj intimnim delom odnosa. Kaj zate pomeni ljubezen? No? Zdaj govorim partnerska ljubezen. Jaz sem drugač tak, bom rekel, manj čustven človek, kakor večinoma ljudi. Ampak po drugi strani pa ne, pri meni, če ni neke ljubezni žensko, rekel, sem zelo težko z njo, ne, tako da pač pri meni nekaj more biti, ne, se pravi, more biti neka privlačnost, pač, da se zaljubiš, sej, jaz se tudi na to zaljubim, če vidim, da je ženska pridna. Malo se mogoče hecno sliši, ampak ne vem, jaz tudi kje, kakšni znanci, ki so, sicer so zelo redki, ne, ampak vidim, da imajo res v redu pridne žene, jaz mu rečem, Madona, ti, tvoja žena, pa vsaka ti čast. Sicer je bolj malo teh, ampak tako da ne, jaz se tudi
na to lahko delujem. Verjetno se ful smešno sliši, ampak jaz če vidim, ne vem, neko pridno punco, tako je tudi poslovno, kakam greš, pa ko vidiš kakšno tako energično delovno, to je sreča, to bi pa poročal. Ok, to je zdaj imava spet znova se ta energičnost, delavnost, pridnost vrača ven. Tu rečeš samo teoretično, ker tu ne misliš verjetno zares. Ti rečeš, tu bi poročal, ker ti je privlačna ta delavnost ali pa pridnost ali pa energičnost. No, tako rečem, saj to žensko niti ne poznam, to nekaj, če greš nekam, neki puj, ki jo prvič vidiš, pa ne boš nikoli več videl, niti ne veš, poročena, 5 otrok, pa to naprej. Ampak tako, pomisliš na to. Ok. Ena stvar si mi rekel zadnjič po telefonu, ne vem, če te smem vprašati, a te lahko vprašam to, kar si mi omenil po telefonu? Ok. Po telefonu si mi rekel, zdaj popravi me točno, kako je ta stavek zvenel, ne vem, si rekel, da tiste, ki so tebi všeč, te ne bi hotele, ker so druga liga, nekaj tazga. Popravi me zdaj. Nekaj približno nisem tako rekel. Jaz sem rekel tako, to, kar sem že prej govoril, da verjetno je tako, ker imam te standarde verjetno previsoke, bi verjetno tista, ki je meni všeč, verjetno sem pa jaz za njo prenizek standard. Tako da to sem hotel reči. To sem ti rekel, zdaj si me razumel, kaj sem hotel reči. Ja, saj si povedal približno, tako kot jaz, skoraj isto. Daj povej mi, kaj o tem standardu. Kako si ti lahko prenizek standard? Na podlagi česa si ti prenizek standard? No, vse veš, ljudje nekako skupaj, mislim, prvič moški običajno malo mlajše zbiramo. Je že tukaj problem. Nekaj prej sem povedal, da sem enkrat 16 let mlajša, sem se takrat malo čudil, kaj bo ona je bila še, ne vem, smrkla stara 20 let, jaz pa 36, Sem si mislil, kaj bo ta z mano, Zdaj sem bil pol enkrat zelo presenečen, ko so bila nekje v enem lokalu in so neke njene prijateljice mem šle, tako, malo bolj daleč stran. Pa jih je ful klicala, živijo, jaz sem mislil, da bo bolj tih se potuhala, naredila, da jih ne vidi, zato da ne prekle, kje tega starega deca dobila, Sicer je pol mi prav ponosno, me je predstavila njim, pa to tako, da mogoče se tudi jaz majčkeno premalo cenim, ampak glej, to je ena zadeva, nisem tudi Brad Pitt, tako, to sem mislil, Daj nam povej o tem še, mislim, zdaj je govoril, kot da govoriš vsem nam, midva sva v tem coaching procesu. Še enkrat hvala vsem, ki ste vzeli telefon v roke, napisali 1919, napisali zraven Veriga 5 ali pa Slepi 5 in poslali SMS 5 € za punčko, ki rabi računalnik za posebne potrebe, ker je zaradi bolezni oslepela oziroma bistveno težje vidi, ne more več uporabljati normalnega računalnika, in za družino z malimi otroci, 3 majhnimi otroci, ki je ostala brez doma. Tako da hvala za donacije. Midva delava zdaj coacheva, se učimo procesa coachinga in hkrati delava tudi nekaj dobrega za te dve družini v bistvu. Ja. Ok, Tomaž, daj mi povej, kako se ceniš sam sebe. No, se drugače zadnja leta se kar cenim. Mi mrzdo prav, da celo malo preveč, ampak še zmeraj ostajam skromen in realen, bom rekel, predvsem realen. Jaz nikoli ne želim sebe, sam sebe lagati, Mene tudi ne bo nikoli, jaz ne bom nikoli neki, ki bom takole za kamero nastopil, ne vem, za svoj Facebook, YouTube, se ne bom delal, wow, kako mi je vse fino, če mi ni fino, Jaz moram po pravici povem, kako je, Tako da zdaj, če bi pa čisto točno na tvoje vprašanje odgovoril, od 1 do 5 bi pa rekel 4. Ok, daj mi povej, kako se ceniš
ne toliko zdaj na splošno, prav z vidika punc in odnosa. Kako se ceniš, če bi zdaj prišla mimo ena punca, Ja. ki bi ti bila všeč, to pomeni, mora biti lepa, si rekel, energična, pridna, delovna, vidiš, da tako je nekaj miga, dela, se misliš, mama mija, njo bi pa poročil, tako kot si rekel prej. Ja? Ko vidiš eno tako žensko, ki je res tvoj ideal v tvojem modelu sveta, kako se takrat ceniš sam sebe? Mi je mečke neugodno povedati. Večinoma primerov si probam kar misliti, da sem jaz idealna rešitev za njo. Pa čeprav mogoče nisem, ampak tako moraš misliti. Tako da jaz vse nekako mislim, da tista, ki bi mene dobila, seveda, če me bo dobila, če bom jaz kakšno dobil, da ji bo kar lepo na tem svetu. No? Tako da tako mislim. Nisi mi odgovoril na vprašanje. Od 1 do 5 si mi prej dal 4, koliko bi dal zdaj? Idealna ženska je, les ti je všeč, vidiš, da je pridna, delovna, energična. Jaz se bom pohecal, upam, da ne zameriš, uhaša luči za sabo, ima je simpatično to, kar si rekel. Ja? Vse počne, idealna je in kako se ceniš sam sebe? Se rečeš, wow, lej, mislim, od 1 do 5, številka. Zelo velik, zelo koliko cenim. Verjetno misliš, koliko samozavesti imam, ne? Ta samozavest je zelo odvisna od starostne razlike. Če te starostne razlike ni, bi kar 5 rekel, ne? Če pa velika, mi pa pade malo samozavest, če sem čisto iskren. Ok, da mi povej zdaj, da razumeva številke. Pri kateri starosti začne padati? Koliko mora biti? Hvala, Matej, sem videl, da je doniral. Matej je bil zadnjič, če sem te prav videl, si bil na Tony Robbinsu tudi, na Date with Destiny. Lepo zdrav, Matej. Hvala, Vesna, za doniranje. Res cenimo to. Daj nam povej, Tomaž, kje začne, pri kateri starosti začne padati samozavest? Pri 10 plus razlike. To pomeni, če je punca 11 let mlajša, takrat se še misliš, tukaj je mogoče kaj? Ja, mislim, bolj se vpraša človek, ne, mislim, do 10 let je še nikako, bi rekel, normalna razlika, ne, tega je tudi veliko, več je pa že bolj malo, ne, tako da, ne, zdaj, če je ena punca 20 let mlajša, ne, tam kar zgubim samozavest. Čeprav, mislim, zdaj se tole malo čudno pogovarjava, ker jaz niti ne iščem aktivno punce in niti čisto točno ne vem, kako je, ker niti se mi to včeraj naredilo, ne. Ampak drugače pa imam toliko pri sebi, rečemo, v glav pošlihtano, oziroma sem že to knjig prebral, na tolikih seminarjih bil, tudi na tvojih velik, ne, da znam v takih prilikah nikako ravnati, se pravi, jaz, če bi videl punco, pa tudi, če je pol mlajša od mene in če bi mi bila všeč, jaz bi rekel, mislim, moram je do nje, ni šans, da ne grem, da bi rekel, zdaj pa ne bom šel do nje, zato ker me bo zavrnila. Tu zavrnitve vemo, kako je. To je največji problem pri ljudeh, je strah pred zavrnitvijami in jaz bom rekel, sem te zavrnitve tudi treniral, ne samo pri ženskah, saj to tudi pri poslu, tako da s tem nimam problemov, ne, da zdaj, če bi bilo treba, da je bila ena všeč, do nje stopiti, nimam čisto absolutno nobenega problema. Odlično, hvala lepa. Zdaj dobivaš neke komentarje, podpore, da jih ne bom bral, da bova ostala tukaj. Te bom vseeno vprašal, Tomaž, nič nisva rekla o ljubezni, o romantiki. Kdaj si zadnjič čutil ljubezen v odnosu? Tako da bi res rekel, wow, zdaj sva povezana med sabo, čutim ljubezen, čutim privlačnost, s to osebo bi rad preživel
Zdaj, ne bom rekel tisto izrabljeno do konca življenja, temveč to sebo bi rad preživel več časa. Kdaj si zadnji čutil to neko iskreno ljubezen? Ti že več kot 10 let. No. Tako da jaz imam tudi mal problem, da se zelo težko zaljubim. No. Zelo težko. Ne. Mislim, problem je pa to tudi dobro, da če te pa tudi nikje ne rata, ne, se pa tudi potem veliko ne sekiram. Ne. Tako da imaš pluse in minuse. Ne. Zdaj, povej mi, zadnjič sem te poslušal, kako si navdušen stric. Imaš nekoga, nečaka imaš, je tako? Tako, ja. 2. Dva nečaka, kako se znajdeš v tej funkciji? Evo, to pa zdaj presežem na mamo, ki imam najrajši na svetu, ne, sem prepričan, da bi bil odličen oče. Zdaj, ko sem bil star 25, ne bi bil, sem bil še čisto otročji. Zdaj bi pa bil, tako da zdaj z nečakom šah ga učim igrati, je 5 let star in tudi rekel, imava zelo dober odnos, on ima mene rad, jaz imam njega rad. To govorim tega starejšega, ki je 5 let star. On ta mal je 2 let star, ne, tist je simpatičen, izredno on niti še ne govori dobro, pa to, tako da tist je drugo, ne. Ampak s tem, ta starejšem se pa zelo dobro ujameva in imava take bolj, jaz mu ne kupujem nekih neumnosti, ker tega ima že itak preveč, si pa zmeraj vzamem čas za njega, da ga v gozd peljem in tu greva s psom, kakšne neumnosti počneva, take, bom rekel, ki smo jih tudi mi včasih, ne, se pravi, kje v kakšnih grmovih se vlečeva, pa kje skačeva, plezava, pa tako naprej, ne, tako da. Zdaj rekel si, da bi bil dober oče, če bi bil oče. Si kdaj pomislil to, da bi bil oče? Ja, prej ne, zdaj odkar imam nečake. Jaz okoli moja žlahta ni imela otrok, ne, zdaj, če bi moj brat imel otroka prej, bi verjetno tudi jaz prej to začutil, ne. Tako pa, ko nimaš, pa si pol še malo jezen, ne, taki smo ljudje, ne, to je tako, ko en ima slab avto, pa vidi nekoga z dobrim avtom, pa pravi, saj to je brez veze, tak avto imeti, ne. Ampak v resnici je pa človek navošljiv, tako da sem tudi mogoče majčkeno tak včasih bil, so mi celo na živce šli ljudje, ki so to samo otrok se pogovarjali, otroci, sem rekel, ka nimate nič drugega, ko samo te otroci, ne. Ampak zdaj pa vidim, kako je to, ne, ker imaš, tako da zdaj, če kdo ni glih najbolj navdušen nad otroki, sem prepričan, da bo mnenje spremenil, če bi nekega nečaka mu, ali pa tudi enega čisto verjetno, ne. Če se malo z njim ukvarjaš, če se pa nikoli pa ne moreš vedeti, to je tako kot potovanje, če nisi nikoli bil na nobenem potovanju, se ne moreš ti vedeti, kako je fino potovati. Kaj bi rajši imel, fantka ali punčko? Fantka. Hipotetično, če bi mu dal ime, kakšno ime, daj mi povej par imen moških, ki so ti všeč. Nečaku sem jaz ime zbral. Kako mu je ime? In tukaj sem bil zelo poseben. Dal sem mu ime Janez. Ker zdaj dajejo ljudje neke mislim, nisem ga jaz dal, jaz sem ga predlagal, ampak brat ga je pa sprejel. Pa brat je tudi Janez. Ampak dva Janeza. Jaz sem predlagal. In jaz spomnim, mojega brata je bilo sram, da je Janez, ker je bil to kmečki ime in smo ga tudi Ivo klicali. Jaz sem pa rekel, zdaj so pa sama neka čudna, moderna imena, zdaj bo pa on frajer, ki bo edini mu kmečko ime. Tako da upam, da ga nisem kaj zasral. Zdaj, če bi imel ti otroka, zdaj bi tudi mu dal Janez, ali bi mu dal kako drugače ime? Ja, zdaj mu ne bi dal, če že nečak. Ne, zdaj, ko sem pa ta drugega nečaka dobil, se pa nisem v to vtikal, ta imena, ne,
Bi mu pa dal ime, lej pa ne lažem, živa resnica, Aleksandr. No, vidiš, lepo ime. To pomeni, da je Pa ne otroka, zaradi tebe, ampak zaradi Aleksandra Makedonskega, ne vem, pač se mi zdi tako, ne vem, všeč mi je ime, pa zato, ker je še povezan z eno tako, bom rekel, zgodovino, ne, tako da. Pa dal bi mu neko slovansko ime, siguren ne bi dal neko nemško, ameriško ali ne, kakšno. Ok. Zdaj, recimo, da bi imel hipotetično tega otroka, ki bi mu dal ime, to slovansko ime, ki bi mu dal, karkoli že je, lahko tudi Aleksandr. In kako misliš, da bi ga imel rad? Ja, jaz mislim, da zelo. Kakšne vrednote bi mu želel dati? Kakšne vrednote bi rad, da jih ima, ko bo odrastel? Ja, take, kot jaz, ne, se pravi, delo, zame je delo največja vrednota, mislim, delo, ampak ne bi pa absolutno otroka nič rinil, da bi on mogel kakšno mojo firmo prevzeti ali nekaj, da bi ga, jaz nisem taka neki starši, da nujno hočejo, da uspejo, ne. Poznam enega, ki njegov sin trenira neki šport, pa ne bom povedal, katerega, da če slučajno kdo to gleda, da se ne bi prepoznal. To sem zmeraj samo od tega poslušal, kako je on uspešen, kako je dober, ne. In to sem pol pogruntal, da ga ta foter, da ga toliko tera in očetu več pomeni, da otrok uspe, kakor samemu otroku. Jaz bi otroku predvsem želel, da je pač srečen, da dela tisto, kar ga veseli. Ja vem, jaz sem pač zdaj ugotovil, ne, mene veseli fotografija, pisanje, potovanja, pa to, kar lahko povežeš, in bi mu želel, da nekaj takega si najde, ki ga bo veselilo, pa tudi, če ni zaradi tega neki ultra uspešen in ne vem kaj, tako da. Daj mi povej, Tomaž, hvala, prosim, da te prekinjam, sem toliko, da držim malo timing in vse, daj mi povej, nisva nič povedala, koliko si zdaj star, je to zdaj skrivnost ali si upaš povedati na glas? 50, to je sposod javno povej. 50 si star, ok, recimo, da imaš Aleksandra, ja, povej. Tvojega otroka, ki je star 50 let in razmišlja o tem, ali bi si najdel punco ali ne, in sedi na takem stolu, ko sediš zdaj ti, kaj bi ti svetoval Aleksandru? To tvojo foro, ki si me zdaj vprašal, to velikrat uporabljam, ker sem na prvem tvojem seminarju jo slišal, to je ona, kako bi odreagiral, če bi v enem možganih noter sedel, pa čez njegove oči gledal, je tako, ne? Ja, nisem zdaj vprašal, to isto te nisem vprašal. In to je vrhunska zadeva za najti neke rešitve. Ja, tole, lej, zdaj ti bom težko tako na hiter odgovoril, ker te stvari, ki razmišljam, si ponovadi vzamem kar pol ure časa, da pridem do nekih zaključkov. Odgovori iz prve, kaj bi rekel, kaj bi rekel zdaj otroku? Dragi sin, moj nasvet je... Čak, mečkam te prekinil vmes, pa nisem čisto siguren, če sem te dobro razumel. Lahko še enkrat na hitro vprašanje. Tvoj sin sedi na tem stolu, ko sediš ti. Ja. Ima to dilemo, o kateri zdaj govoriva, in sploh ne vem, če je to dilema, lahko, da ni nobene dileme sploh, lahko, da sva sam dobrodelna, ne. Kaj bi svetoval glede partnerstva sinu, ki je zdaj 50 let? Iz prve, če rečem, bi rekel, paz, da se ne boš, po domače povedano, zajebal, da ne boš dobil eno, ki ti bo življenje uničila. Ok, to, kar si mu zdaj dal kot nasvet, izhaja iz tvoje izkušnje, ti je kakšna tebe življenje uničila? Je. Kako ti je uničila? Ne smem
to pa ne morem iti v detalje, pa ne zaradi sebe, ampak zaradi teh drugih ljudi, ki so vmešani, ne. Z eno samo eno zelo slabo izkušnjo, zelo dolga zgodba in od takrat naprej se tudi jaz žensk bojim. In se jih zelo bojim. Jaz sem drugače korajžen človek. Ne, če bi mi kdo rekel, da me bo pretepil, mislim, mi lahko kar če reče, se ne bom nič ustrašil. Žensk se pa res v tiste situacije naprej bojim in verjetno je tudi to razlog, da sem zdaj, nimam družine, nimam žene, nimam otrok. Mislim, ne iščem zgovor v tem, ampak sigurno je tudi to nekih 30% krivih, ker se je to smešno slišati, ampak to je tako, ne, nekateri se kač bojijo, samo če šliš, da je tam nekdo videl 100 metrov kačo stran, pa pol skozi pod noge gleda, če bo kje videl, ne, jaz se pa žensk bojim, pač bojim se jih, tako je prišlo in jaz dostikrat, ko sem prišel v kakšno vezo, čeprav te moje veze so bile zelo kratkotrajne, jaz sem kar nekaj strah čutil. Kar nekaj strah, tako da... Česa te je strah? Ženske so sposobne marsikaj narediti, saj ti pravim, zdaj ne morem odgovoriti, zato ker ne morem unih drugih noter, ne morem tiste ženske plus še drugih ne smem vmešati, ne. Ampak ni to, da me bo pustila pa take zadeve, ampak hujše stvari, ne vem. Recimo, kdaj se kakšna zlaže, si malo z njo, bom rekel tako, bom rekel neči zares, pa te začne izsiljevati, da je noseča, pa sploh ni noseča. Recimo, jaz otroka... To se ti je kdaj že zgodilo? Ja, veliko, kar parkrat. To je dvakrat se ti je zgodilo, da je ena te izsiljevala, ki ni bila noseča in je rekla, da je noseča. Ja, se ni bilo to, samo dvakrat je bilo več. Pač pri meni to panika, mislim, jaz, če bi imel otroka, pač za otroka se morate oba dva odločiti in se moraš tu odločiti po mojem z neko osebo, katera oseba veš ti, da boš lahko z njo, da bo tudi ona lahko s tabo, ne pa zdaj ena, da ne vem, enkrat z njo, ko si majčkeno pijen in pol ti prav, da je noseča, mislim... Ne vem, si to predstavljate, koliko je to groza. Verjetno, da si ne, verjetno, da me tudi kdo bo obtoževal, kako sem lahko tako prfuken, ampak ne... Noben je napisal komentarje, samo da veš, noben te ne obtožuje, zdaj tukaj si na coachingu... Ne, jaz samo povem, kaj vse lahko pride, ne. Jasno. Ok, dajva se vrnem nazaj k temu. Zdaj, če bi izbral to tvoje življenje, bi rekel, punca, ki si imel najrajši do zdaj, ki se te najbolj dotaknila, je bila ta punca, o kateri zdaj govoriš, o kateri ne moreš govoriti? Ne, ni ta. Je bila ena druga? Lej, ne, najbolj sem bil jaz najbrž zaljubljen v ta prvo. In jaz tudi, ko sem ta prvo punco imel, veš, to ti ne veš, to je dobro, da povem, ko sem ta prvo punco imel, jaz sem zelo pozno prvo punco dobil, sem bil zelo nesposoben za punce. 18 let pa pol sem bil star, ko sem to prvo punco dobil, pa še bolj je ona mene osvajala, kaj sem bil čisto jaz zadržan, skmetu, nisem bil za te stvari. No in pol je po enem mesecu pa pol pogruntala, da je dolg čas z mano, ne, in me je skenslala in to sem preboleval po mojem kar 1-2 let. Pol
sem pa na ključe je bilo, ni bil čist na ključe, potem sem pa z enim starejšim moškim začel malo okoli hoditi po diskotekah pa to in on je bil neverjeten. Ne. On je bil, bom rekel, bom grdo rekel, zato da boste bolj razumeli, ne, pa ga nočem žaliti, je tudi moj prijatelj, ki imam še zmeraj do njega spoštovanje. Prej je bil bolj grd kakor lep, ampak za ženske je bil pa tak magnet, da stoj pa glej. In on je meni enkrat rekel, sem mu malo pojambral glede te moje prve punce, je rekel, ti samo nekaj se zapomni. Bolj boš babe jebal, raj te bojo imele. In jaz sem to dobesedno vzel in to sem potem tudi zmeraj naprej delal in je tudi, to je delovalo, to lahko jaz na svojih lastnih izkušnjah povem. Tako da sem pol to bolj tako delal, tako da prizadela me je v bistvu sem ta prva. Ta prva govoriš, ta, ki je se je naveličala po 1 mesecu in pol. Kako? Kjera ti je prizadela, si rekel? Ta prva, moja prva punca, ki se je ona mene naveličala čez 1 mesec. Ok, razumem. To pomeni, da potem nisi pustil nobeni punci več, da se te naveliča. Ne. Oziroma, zanimivo, saj to sem tudi že na svojem... Tomaž, prosim, te lahko prekinem, samo zaradi tajminga, gledam. To pomeni, da nobeni punci nisi pustil, da se te naveliča in si rajši prej ti zaključil zvezo. Ne, mislim, jaz se tudi zaljuboval nisem, mislim pa, da so mene 3 ali 4 punce pustile in to so bile glih tiste, ki sem se jaz v njih zaljubil. In ena zadnjih, ki mi je bila, rečemo, zelo všeč, je bila res top lepotica in... Oprostite, prekinem, to govoriva spet 10 plus let nazaj. To je 15 let nazaj, ja. Ok, dobro. 15 let nazaj. No, in vse je bilo super, ko sem mi pa enkrat rekel, prav tako sem mi rekel, veš, sem kar malo zaljubljen vate, je bilo pa konc. In takrat sem se tudi odločil, da nam nikoli noben je več rekel, da sem zaljubljen. Tako da... Okay. Ti imaš cel kup stvari, ki jih rečeš, da jih nikoli več ne boš naredil? Ja, no se takrat tudi nisem to naredil. Oziroma, če sem naredil, sem se zlagal, ne. Saj veš, ne, punci, če si malo tako zelo, moraš lagati. Mislim, moraš govoriti, da jo imaš rad, ne. In se to govorim, sem ne mislim resno, lažem po pravici povedano. Drugače ne lažem v življenju. Lažem po pravici povedano. Ok, mi mama, bomo še malo podaljšala, ker mislim, da imamo dosti ljudi, ki naj spremlja vedno več. In upam, da kdo v tem času kaj doniral. Hvala vsem, ki ste, hvala tistim, ki ste napisali. Maja sprašuje eno vprašanje, deva to vprašanje, ki se mi zdi zanimivo vprašanje od Maje. Kaj pa zgled od doma? Kako? Povej mi, kakšen zgled imaš doma? Tvoji starši, kakšen zgled so tvoji starši za tebe? Jaz imam res super starše in ja, jaz bi rad tako punco, ki je moja mama, to vem, da ženskam ni všeč, da to slišijo. Moja mama je pridna, delovna, vse je zmeraj očeta poslušala, tako da tako bi si jaz želel. In zdaj, kje lahko tako najdeš? Ne bi vedel. Ok, daj sam nekaj ena stvar, ti bom zdaj vprašal, ker nisem prepričan in pomagaj mi, če res. In zdaj odpiram, ker sem že napisal v mailingu tisti, ki ste se prijavili, da boste moji coachi, ne, da mi boste pomagali coachati, odpiram vrata za coaching. Mogoče, dajte samo toliko, če ste toliko prijazni, če mislite, da je to koristno še za koga, da vidi, da sliši, kliknite na share in delite to na vašem zidu oziroma delite ta coaching v živo, tako da bomo morda še zbrali več denarja, tako da vas vabim prvič, da vzamete telefon, napišete 1919, slepi 5, gre za eno punčko, ki ima 9 let in je po neki bolezni izgubila vid in rabi en poseben računalnik, ki je, mislim, da stane 4000 evrov. In drugo, zbiramo z eno družino, ki ima 3 majhne otroke in so ostali brez doma in zdaj je zelo mrzlo zunaj, tako kot veste, živijo v nemogočih razmerah, tako da vas bomo res prosili,
če kliknete na share, delite to naprej in dajte, če ste tako prijazni, še vzeti telefon in poslati. Lahko tudi več, ko enkrat donirate, pač 2x5 evrov je 10 evrov in bomo naredili nekaj dobrega vsi skupaj. Tako da, moja intuicija, zdaj, na podlagi vsega, kar sem tega do zdaj delal, je in mi pravi to, da Tomaž je obupal in raje, kot da bi bil prizadet ali pa ranjen, govorim z vidika odnosa, raje ne spusti neke bariere in tudi, če bi prišla ena zdaj, ki bi bila zelo fajn, bi našel nekaj, da bi jo odgnal stran, da ne bi tvegal, da bi te ona tebe odgnala. Lej, jaz se ne strinjam čist tega s tabo. Se ne strinjam to, kar si rekel, čeprav ti si strokovnjak na tem področju. Sem si to v glavo dal, tako da imam tudi to zdaj v programu. Ne vem, če je glih to, jaz sem tudi rekel, ne. Zdaj, zakaj ne bi jaz eni punci, da imam rad, rekel, da imam rad, predvsem zato, da bi osvojil, ker mislim, da s tem uničiš zadevo, no. Ne vem, moje izkušnje so take, ali pa sem na take naletujem, ne, drugače pa, lej, kakor sem rekel, nimam jaz nekih hudih, nisem neki hudo čustven človek, da bi zelo težko jaz, da me bi ena skenslala, da bi to tako zelo težko preživel, ali pa da bi se zato bal uvezal. Jaz mislim, da ne. Ampak ljudje, kdaj tudi podzavestno sami vse plažemo, mogoče tudi jaz. Ne vem. Dopuščam tudi to možnost. Ok, fajn. Deva mogoče, dosti stvari sem te danes že vprašal, ne vem, če sva naredila kakšen napredek, jaz sem se imel fajn, upam, da si tudi ti. Da mi povej, kakšno vprašanje, ki bi bilo fajn, da bi tega vprašal, pa tega nisem vprašal. Pa bi bilo fajn, da bi to vprašal. Takole v sekundi ven vrčt, kaj pa vem. Res se ga zdaj trenutno spomnim. Sva kar bolj, ke ne, bom rekel, vse predelala. Ne vem. Mogoče bi to povedal, da jaz sem, bom rekel, tudi pri teh zvezah in to, da sem jaz to zmeraj majčkeno zaostajal za drugim, ne. Tudi prvo punco sem imel, ko sem bil 18 let pa pol star, to je zelo pozno. Jaz do 30 nisem v kakšni resni zvezi niti približno ne razmišljal. Tako da, pol se ti pa že malo ne da, nimaš več energije in pol je pa tako, ke je, ne. Čeprav si moraš to tako vzeti, ne, pač zdaj, če bi jaz svoje življenje, koliko sem srečen na tem svetu, od 1 do 10 ocenil, bi si dal neko 8. Kar mislim, da je boljše kot 90% ljudi. Pa to tudi spet pazim, da ne lažem sam sebi, ker če lažeš sam sebi, si najbolj v po domače povedano, ne. Tako da, saj mogoče me pa vse to tudi je pripeljalo do enega lepega življenja oziroma lahko bi bilo tudi slabše. Lahko bi se z eno poročil, zdajle bi se pa ločil, pa bi mi pol premoženja vzela. Tako da... Zdaj, recimo, čeprav razumem ta strah, ker to se spomnim, da si mi zadnjič omenil, ko sva govorila po telefonu, ta strah za premoženje je tudi eden izmed strahov, ki jih imaš, od tistih 100%, 30%, je en strah, ki se je prej omenjal, kaj pa ta strah pred, da bi ti vzela premoženje, kako velik je ta strah? Pri meni ni to velik strah, zato ker mislim, da mi ga ne more vzeti, ker bi to bil previden. Ampak imam pa kar nekaj znancev, ki so to kar drago plačali, ker niso nič o tem mislili, tako da jaz trenutno nimam tega straha, no. Saj to ne gre kar tako na hitro, ne, ampak moram pa iskreno povedati, ja, da bi bil tule pa kar pazljiv.
To pomeni, da bi podpisal neko predporočno pogodbo. Ali... Siguren. Okay. Bojo rekli, ni pol tu ljubezen, ampak jaz sem tak realen človek, ne? Če statistika prav, ne vem, da koliko parov se loči že, ne vem, po 3 letih, ne? Jaz se najbolj si mislim, da je neumen tist, ki pravi, ne, jaz bom svojo pa za večno. Kako moraš to trditi, če statistika, ne vem, kaže, da je takih parov samo 30%, pa verjetno tisti, ki se zdaj poročajo, bo to še manj kot 30%, ne? Jaz sem tudi, bom rekel, do ljudi zelo nezaupljiv. Pa nimam kakšne zelo slabe izkušnje. Jaz edina oseba, ki 100% zaupam v življenju, je to moja mama. Moja mama bi vse naredila zame, oče pa že ni tak, ki bi mu 100%, mislim, kakšnih 100%, niti na 90, niti na 80 nismo. Niti brat, niti sestra. Pa ne, da sem v kakšne slabe izkušnje, ampak tako je, jaz sem tudi nekako navajen, jaz sem sprijaznen s tem dejstvom, da ljudje te kdaj nategnejo, te razočarajo in jaz niti nisem neki ful razočaran, ker tu pričakujem. Da mi povej še, kako vpliva ta tvoj odnos z mamo v resnici na tvoje partnerstvo? Ker zdaj, tako kot te poslušam, zelo močno, ne vem, če tako hrdo se sliši ta beseda, ma bom vseeno rekel, idealiziraš njo kot osebo, ne? In se pravičujem, če sem tako malo nenavadno to rekel, kako misliš, da vpliva ta tvoja želja, da najdeš nekoga podobno tvoji mami, na splošno, na iskanje in partnerstvo? To jaz mislim drugače, da to nima nobenega vpliva, ne? Ker mama je čist nekaj drugega partnerca. Čeprav ženskam gre navezanost njenih moških na mamo na živce, pa kdaj se ne ujamejo s taščo, pa tako naprej. In to tudi vidim in kdaj se tudi vprašam, kako morajo biti neki starši tako žlek, da svojemu otroku ne privoščijo vsega najboljšega. Jaz sem prepričan, da moja mama taka je. Tudi, ne vem, brat ni poročen, ampak je pa že v vezi, ne vem, 20 let, ima 2 otroka. In jaz sem prepričan, da ta naša, ta mlada, nima nobene slabe. Moja mama je tudi taka, moja mama se ne bi nikjer kregala. Ampak če bi pa jaz domov pripeljal, bom rekel, najslabšo žensko na tem svetu, pa da bi sosed kaj čez noč rekel, bi se pa skregala z njim. Tako da, ne vem, tudi moja 2 starša sta tudi 2 zelo liberalna. Jaz sem veliko bolj konzervativen. Tako da enkrat, ko sem neke konzervativne mi je oče rekel, da me bo zbajtel na noče, konzervativen. Okay, da imam zelo v redu starša in da sta me zelo dobro vzgojila. Ja, povej, kako imaš rad? Tomaž, povej, kako imaš rad mamo? Mama mi pomeni daleč največ na svetu. Kaj misliš, da si ona želi zate? Ona vsem najbolj. Ona, če bi nekdo name streljal, bi se ona pred metke postavila. Kaj si ona želi? In za brata, in za sestro, in za zdaj vnuke, tako. Kaj si ona želi zate z vidika partnerskega odnosa? Ona pravi, da Bog ne daj, da bi kakšna dobil, ker bo Boga z menoj. Si razumel? Ja, ne povej kaj več, ne podaj česa, ona prišla do tega. No, ona meni sicer pravi, da sem tečen, zakompliciran, ampak v resnici me ima ful rada in to se naredila za mene. Verjetno se mi tudi želi, da bi dobil eno žensko, ampak ona mi s tem nič ne teži, ker nekateri starši skozi težijo otrokom, kdaj bojo vnuki, kdaj bo to, kdaj bo to, pri nas nikoli ni bilo, niti meni, niti bratu, niti sestri. Tako da verjetno si želi, da bi pač dobil neko, pa da bi pač
srečen bil, ne. Čeprav prav pa drugače. Ok. Deva mogoče ker me zanima, da sva dosti stvari že izčrpala in dosti povedala, nekaj vprašanj smo že dobili, hvala vsem, ki ste donirali, hvala vsem, ki mi pomagate, dobiva sta celo enega Angryota, ne vem kako, Polona ne je dala, veš tistega, da je malo jezna, da sva razjezila. Dej sam, Tomaž, mogoče povej, kako lahko zdaj dava nek korak naprej, ker zdaj v resnici smo malo govorila, dosti debatirala, porabila sva skoraj že 1 uro, mislim, da je 1 ura, in tudi zaradi tega, da sva korektna do naše publike, mislim, jaz lahko s tabo govorim še dosti časa, ker vidim, da imava, mislim, ne vem, koliko ste našli tukaj, dragi moji poslušalci, ker lahko vprašava 2 stvari, njih, Tomaž, se strinjaš? Nekaj boš tudi ti pol prebral, ti bo koristno tebi. Lahko napišete v komentarje, katera omejujoča prepričanja ste danes slišali od Tomaža, ki ga mogoče omejujejo na poti do partnerskega odnosa. Tako da bom hvaležen tisti, ki ste moji coachi, tisti, ki bi radi postali coachi. Če vas to zanima, kar zdaj jaz počnem in bi radi tudi sami počeli, pomagali drugim, da mogoče si razjasnijo svoj zemljevid sveta, vas vabim, da napišete mail tjasa@mastermindacademia.com in jo vprašate, to je moja sodelavka, in jo vprašate za več informacij, kako postati coach, oziroma kaj rabite narediti, da boste postali sami coachi, če bi radi postali coachi, če vas zanima ta proces coachinga, ki zdaj počneva s Tomažem. Ostale bom prosil, če ste toliko prijazni, da tudi Tomažu vrnemo za to njegovo prostovoljstvo, ker vem, da ni bilo enostavno se izpostaviti. Kje ste opazili, ker vsaka stvar, ki sva danes načela, je lahko priložnost za coaching. To pomeni, ena seansa je lahko v resnici ta del odnos do ženske, drugi del je ta samopodoba, tretji del je lahko mogoče ta del pomen svobode zate in tako. Tako da cel kup stvari, ki bi jih lahko še coachala in odkrivala in rahljala, da bi šel naprej. Deva proti koncu, deva mogoče, Tomaž, recimo, da obstane nekje sorodna duša, ki bo gledala ta posnetek. No, mislim, obstaja siguren, ne, zdaj verjeten malo manj možnosti, da glih ta posnetek gleda, ampak obstaja pa siguren, ne. Ja, recimo, da obstaja ta sorodna duša, ki gleda ta posnetek. In zakaj bi ti ona pisala in te povabila na eno kavo? Zdaj razume proces, zdaj razume tebe, kaj bo dobi razume, ker si se razkril tukaj. To pomeni, če ni pridna, delovna, hitra, energična in recimo nekje od 40 do 50, če sem te prav razumel, ne, je že malo problem, ker ti je mala samozavesti, to pomeni, če je 39, če bo že malo problem, ker ti bo vzela samozavest. Recimo 40 do 50, ne bo problem? Ne. Se sem rekel, ni mečkano zame, ampak če mi je všeč, me to ne ustavi, da ne bom nekega koraka naprej naredil, da bi zdaj rekel, ne, zdaj je ta pa toliko mlajša, pa bom pa mimo šel, ali ne vem. Nimam teh problemov. Se zavedam tega, da v življenju treba delati tiste stvari, katere te je strah, ne. Tako da sem teh strahov, kar večinoma vse odpravil pri sebi. Ok, deva reči, ko bi rad, da mogoče, če naj gleda danes tvoja idealna, mogoče danes ne, lahko bo jutri videla v posnetku, da gleda tvoja idealna partnerka, ki bi mogoče rada poizkusila, celo imela otroka s tabo. Ja. Povej mi, zakaj ne ti piše? Ti si dober za marketing, dajmo za en copy writing. Tomaž pravi, da lahko bi najdu žensko, ki bi imela več premoženja kot ti in ne bi hotela tvoja premoženja, piše, ne. Matjaž pravi, da je treba veliko poguma. Matjaž, lahko sam Matjažu tukaj čestitam za ta stavek, ker tukaj je danes Tomaž naredil, rabi in je potrebno veliko poguma. Jaz vem, da mogoče sva komu stopila na žulj, mogoče komu, ker sva debatirala, ni bilo všeč in tisti, ki ste coachi, veste, da doskrat, ko delate z nekom, gre mimo vašega modela sveta, da govori nekaj stvari, ki mogoče niste skladni s temi ali pa niso vam, ki vi ne podpirate. In tukaj hočem reči, da dober coach je tak, ki bo sprejel model sveta sogovornika, ga ne bo obsojal, ga ne bo
skušal nasilno spremenjati. In če pogledate, mi ga nismo nič spremenjali, samo se malo igramo z besedami, se malo igramo z vprašanji, in smo zdaj načeli en proces coachinga in verjamem, da ima Tomaž še veliko priložnosti, če bo hotel na tem delati s katerim coachem. Bolj se res za to, Tomaž, kar se zdaj pogovarjava. Tako da hvala vsem. Tukaj Ema sicer pravi, da ne boš našel nikoli partnerke, če boš iskal tako, kot je mama, in zdaj sva že prej rekla, da ne boš iskal tako, kot je mama, temveč, da si ne želiš. In tako da hvala. Čestitke za pogum, Tomažu si tudi dobil pogum, bravo. Če bo kdo karkoli odkril, da ima neko omejujoče prepričanje, Tomaž, mu lahko tudi napišete, če vam je neprijetno deliti tukaj, tomaž@gorec.si. Je tako, to je tvoj email, Tomaž. Tako napišite Tomažu kakšen nasvet, kakšno misel, karkoli. Hvala lepa, Nataša, za donacijo. Dajva vseeno prodati nekomu, ženski, potencialni ženski, čeprav zdaj se bojim, da se te bojo bale, ker si kar stroho zvenel. Povej mi... Tako sem povedal, kakor je res. Ja, daj nam povej, Tomaž, vseeno. Ja, daj nam povej, zakaj, če bi zdaj recimo hotel prodati Tomaža kot partnerja, zakaj ne te ena simpatična dama, punca, kontaktira in te povabi na vsaj virtualno kavo? Na kavo se z mano že zato splačajo, ker sem kar razgledan. Čeprav nisem študiran, ampak razgledan sem pa kar. Sem ogromno knjig prebral, potujem in tako naprej. Tako da, dobro, to je tudi en plus, siguren, z mano se skoraj vsak lahko pogovarja. Jaz bom rekel, imam družbo staro od 20 let, pa tudi do 70 let in se znam z vsem pogovarjati in imam z vsem zanimive teme, mislim, z 90% tem. Tako da to je sigurno en plus. Drugače pa nisem neki nakladač, čeprav imam občutek, da nakladači boljš pridejo, čez kar se žensk tiče. Boste rekli, da to ni pomembno, ampak je, nekaj sem že ustvaril. Tem pa mislim, da najbolj pomembno je, zdaj, če je tukaj kakšna oseba taka bolj avanturistična, ljubiteljca narave, potovanj, to pa bo pa to z mano dobila, da pa več res ne more dobiti. Kot sem rekel, moj cilj je, da sem 183 dni na leto na potovanjih. Imam en svoj način potovanja, ki je tudi ljudem zelo všeč. Sem res tak raziskovalec. Mi pa niso všeč neki hoteli s 5 zvezdicam, pa da je vse neki fancy, pa to. Jaz zdaj tudi kje kar šotor postavim, malo za foro. Ne vem, lansko leto sem v Bosni nekje kampiral na 2000 metrov visok, pa veste, v Bosni plačaš prenočišče 10 €, tako da nisem zato tam kampiral, da im 10 € prišparal, ampak zato, ker mi je bil super in je bilo res super. Tako da pol v enem kanjonu sva enkrat kampirala z enim kolegom, kanjon reke Krupe, to je tako čudovito, vpište v Google Tomaž Gorec, kanjon reke Krupe, boste videli, kako je lepo. Tako da jaz imam tak način potovanja. Verjetno komu ni všeč, tismu, ki pa je všeč, pa verjetno bi se zelo, zelo videl. Zdaj mi se prepričam, da te ne vržem v vodo, te ne vržim, dobil si kar nekaj podpore, dobili smo kar nekaj donacij, tako da hvala vsem, ki ste napisali SMS ali pa 2 SMS-a, 1919 slepi 5 oziroma 1919 in veriga 5, oba SMS-a greste v dobrodelne namene. Mi smo letos s temi SMS-i zbrali, mislim, da plus še z donacijami sponzorjev, 5200 € smo dali različnim družinam. In vem, da sva tudi danes zbrala, Tomaž, kar nekaj, ker sem videl, da so ljudje napisali. Zdaj vam povedati, recimo, da obstaja sorodna duša.
Ja. Ne, ki se dela proti koncu. Recimo, da obstaja sorodna duša, da obstaja nekdo, ki te ima rad in te sprejme takega, kot si. Ja. Oba veva, tako kot si že prej rekel, ali statistika ali ne statistika, prej ali slej nekdo umre. Prej ali slej nekdo umre, to pomeni, vsaka zveza se prej ali slej konča. Ali se nekdo loči, ali pa nekdo umre. To pomeni, vemo, da ima veza vsaj v telesnem smislu nek omejen rok trajanja. To vemo. To pomeni, že v štartu veš naprej, da bo enkrat konc. Recimo, da obstaja nekdo, to povem zdaj, predstavnica nasprotnega spola, ki je tvoja sorodna duša, s katero bi lahko nekaj časa skupaj sobival in tukaj pustiva zdaj koliko časa. Si to želiš ali ne? Ja, jaz mislim, da je vse odvisno od osebe, ne. Nisem en tistih, ki obupno išče in je vsak dan slabe volje, ker nekaj ni na tem naredil. Pa mogoče, mislim, do ene 5 let nazaj sem še to razmišljal, da bi pa mogel neko žensko dobiti. Zdaj se pa s tem ne obremenjujem. Ampak kar mogoče niti ni dobro, ker tudi če se s poslom ne obremenjuješ, pol nikamor ne prideš, ne, moraš skozi nekaj delati. Tako da jaz sem zdaj tle neaktiven in verjetno to ni dobro, tako da jaz tle zdaj bolj verjetno delam na tem, če bo slučajno kje kakšna prišla nekje slučajno, da nekako na neki način bo kaj, če pa ne bo, pa pač jaz ta trenutek ne bom šel v neko hudo akcijo, da bom, ne vem, šel na neko ženitno posredovalnico na tiste spletne strani za zmenke, tisto mi je absolutno brez veze, meni se tisto ne da tipkati pa pisati v nedogled. Tako da ne vem. A si opazil, da spet nisi odgovoril na moje vprašanje? V resnici, jaz se dam jasno vprašanje. Daj še enkrat, želiš ali ne? A če si želim eno dobiti? Ne, tako ko slečeš, jaz sem ti povedal romantično, ti si mi povedal tako matematično. Zdaj, če bi najdel nekoga, ki je tvoja sorodna duša. Ja. Zdaj bova še enkrat opisala, da se lahko najdejo punce noter. To pomeni, je skromna. Ja. Je avanturistka, to pomeni, da je pripravljena postaviti šotor na 2000 metrih in tam uživati in tako. Je pridna za delati. In vse tiste stvari, ki so vizualno, ne, ali si želiš ali ne, s tako osebo. To mislim, da si vsak želi, ne. Mislim, ja, če vse to idealno, seveda si želim, pa dobro, ne bom rekel, da mora biti vse idealno, tudi jaz nisem idealen, tako da ne bom, ampak če je to res neka sorodna duša, seveda, kdo si pa tega ne želi, ne, saj pol, če bi to rekel, da si ne želim, majčkeno čuden že spol, ne. Ok, deva potem, Tomaž, za hec, deva skupaj, tukaj imamo zdaj še 107 simpatičnih duš, ki jo podpira, spremlja. Hvala, Anastazija, za podporo, Gabriela, Blaž je tam, Elvis, hvala za želje, hvala, Katja, tako da hvala vsem, ker nam karkoli ne pišete, tudi upam, da si boš uspel pol komentarje na različnih portalih prebrati in pogledati, ne. Deva eno namero, deva neko željo, deva neko molitev, deva neko prošnjo, vesolju, Bogu, naravi, karkoli. Seveda ne verjamem niti v Boga, niti v vesolje. Vse ni važno, karkoli že verjameš, Tomaž, vse ni važno. V kaj verjameš? Povej eno stvar, kaj verjameš. No? V sebe. No, poleg tega, poleg sebe, kaj še verjameš? V mamo. Tako so simpatično to sliši, ne? Ja, upam, da tvoji mami boš dal za pogled to, ali bo videla, misliš? Ne, jo bomo slabe voljo spravil, tako da tukaj je en lokalen časopis, moje članke iz bloga objavlja in je mama večkrat razočarana kot pa vesela. Aha, zdaj, če bi gledala ta posnetek. Poli pa kdaj je ona razočarana, poli pa kakšna kolegica pohvali, da je dober,
Je pa pol tudi ni več tako zelo razočaran. Okay. Zakaj misliš, da je bila tvoja mama razočarana, če bi videla ta posnetek? Ja, no, moja mama je stara 74 let, ne. To je čisto neka druga generacija, ona to, ne, zdaj, da se nekdo takole izpostavi, da o teh stvareh govori, ne, je to, ne, moja mama je tudi, ne, ona vse okoli bajte mora biti pospravljeno, ker kaj bojo sosedje rekli, pa imamo super sosede, da nam dovolite, da če sosede govorim. Ampak to je skozi nekaj, pa če kakšna kolegica pride k njej na obisk, rečemo, mi imamo enega mačka, ki je gluh, ga imamo noter v stanovanju in včasih ga je skrivala, da njene ta boljš kolegice ne bojo videli, da imamo mačka v stanovanju, ker kao, to pač mačka v stanovanju ne moreš imeti. Tako da moja mama je pač v tem obremenjena in moja mama bi sigurno mislila, da jaz budala s tem izpadam, v resnici pa ni tako. Jaz pa mislim, da moraš tudi samozavestno, da tako lepo veš vse tako, kaj je, ne? Ampak moja mama bi to drugače vzela in zakaj bi jo jaz zdaj s tem čutil? Ok, razumem te. Ok, verjameš pa v ljubezen tvoje mame do tebe, to verjameš, je res? Verjamem. Vidiš. Ok, deva pol, če ne verjameš v vesolje, če ne verjameš Boga, deva ljubezen tvoje mame, deva to ljubezen tvoje mame, ne čaka, deva ljubezen bodočega sina, ki prihaja lahko, niti ne veva, ne. Deva vse te energije zapakirati, poslati in eno tako namero, da bo leto 2021 ti prineslo sorodno dušo, mogoče bo ta sorodna duša to gledala, mogoče te bo hotela malo pokovčati in bo rekla, evo, to pa je en fant, ki bi lahko skupaj odkrivala nerazkrite dele nezavednega uma. Ok, lepo. Tomaž, deva nekaj za konec, tako da mislim, da sva proti koncu, nisva nič kaj dala neko namero, daj mi povej za leto 2021 ti in partnerski odnos. Če bi zdaj lahko sanjal in bi bilo vse super in bi imel možnost s čarobno palčko vplivati, ker ne, povej mi, kaj si želiš leta 2021 za področje odnosa? Odnosa? S punco, z žensko. Tako čudno mi zveni ta ženska. Nimam kaj posebnega si želiti, jaz se lahko sem želim, da bom eno najdel, ne. Pa da bo vse laufalo tako, kot mora, ne. Zdaj, ena punca je tukaj predlagala, se ne spomnim, ki je rekla, da bi moral iti na pot osebnostne rasti, ne. Zdaj, recimo, jaz verjamem, da je cel kup potencialnih punc, ki obstajajo zunaj. Ali ti misliš, da rabiš kakšno spremembo narediti na sebi, ali pa kaj rabiš spremeniti, da te bom direktno vprašal, da boš lahko tako punco lažje privlačil v svoje življenje? No, jaz na sebi v bistvu nočem nič spreminjati, tak, kot sem hočem ostati, dobro, ajte, ne, 10 kil bi rad zgubil in tudi pridno treniram 3-krat na teden, tako da jih tudi bom, drugega pa ne bi jaz na sebi nič spremenil, tako da, mislim, spremenil nekaj, da bi čist drastično spremenil, se zavedam tega, da se človek non-stop uči, raste in tako naprej, ne, ampak da pa zdaj rekel, da pa hočem nekaj čist spremeniti, to pa niti ne bi hotel. Ok, bolj sem mislil na ta del odprtosti do punc, zdaj sem malo sugestibiran. Maja sprašuje, kako pri učenju ne vsiliš svojega mnenja. Maja, kljub vsemu, da se trudim, da tega ne naredim, vem, da dostikrat vsilim, nezavedno. Tako da ja, in potrpljenje, to ni moj prvi coaching, jaz to počnem zdaj že kar nekaj let, 15 let sem skupaj s Tony Robbinsom že, 12 let z Richard Benderjem, zame sta to najboljša trenutno strokovnjaka za osebnostno rast na tem svetu. In obeh sem prostovoljc, tako da delam že prostovoljno, pri enemu sem asistent, pri enemu sem senior leader, tako da odgovarjam samo na en komentar tukaj. Zdaj, vem, da se noče spremeniti na splošno, bolj za ta del, ker tako, ko sem te poslušal cel cajt, je neka bariera ali pa mogoče distanca ali pa nek strah, ne vem, kaj zdaj karkoli že od vsega si danes omenil. Je tukaj kakšna priložnost za spremembo, predvsem na tvojem področju, Tomaž?
Misliš glede teh partnerskih odnosov? Ja, predvsem za spremembo, ne? Ker jaz verjamem, da potencialnih punc, ki bi se želele s tabo odnositi, jih je kar veliko. Ne? In tudi so lahko po tem tvojih kriterijih. Zdaj bolj vprašanje, ali sploh dovoliš, da pridejo ali ne. To me zanima in kakšno spremembo bi lahko tukaj naredil v letu 2022. Ali pa zdaj že, kar takoj. No, enkrat mi je en rekel, ki je tudi Aleksandar, da imam premalo spoštovanja do žensk. Največ ga res imam. Tako da to je mogoče neka sprememba, ki je mogo spremeniti. Sam tvoja mama je tudi ženska, ni? Mamo gledam je čisto drugače, kot vse ostale ženske, ne, se veš, gledaš, imaš ženske najbolj malo popredalčkano, eno so žlahta, ne, mama, sestra, teta, pol imaš ene, ki so ti neke prijateljice, pol so ene, ki so ti lahko potencialne partnerke, pol so ene, ki so poslovne partnerke, ki jih pa tudi poznaš, ne, tako da, mislim, to, kar sem rekel, da nimam mislim, da mi tako rekel ta Aleksandar, da nimam spoštovanja do žensk, to je mišljeno predvsem, da v partnerskih odnosih nekako nimam spoštovanja do žensk, drugače pa jaz ne vem, s tistim ženskam, ki poslovno sodelujem, imam do vseh zelo veliko spoštovanja, nič manjši kakor do moških, tudi do prijateljic in tako naprej, ne, ampak tako imam pa mogoče, mislim, ga imam najbolj, mislim, ne vem, če ga imam premalo, tudi imam tak spoštovanje, kakor sem ga tudi na osnovi izkušenj dobil, ne, in zdaj, ne vem, pred časom sem imel z eno žensko, kratka avanturca je bila, ne, mislim, avanturca. Ona je mogoče malo želela, da bi bilo bolj resno, ampak enkrat mi omen, če bi bil za to, da bi še enega fanta zraven dobila pri seksu. Ja, kako češ imeti pol spoštovanje do žensk, če ti tako neumnost ven vrže? Mislim, jaz sem malo bolj konzervativen in mislim... Ok, to so zdaj mogoče. Ja. To so zdaj stvari, ki so lahko čezmejne, ne, v modelu sveta, recimo, vprašanje zdaj, ki je tukaj bilo, ki se je izpostavilo, je spoštovanje do žensk, kako bi lahko punce ali pa potencialne punce postavil na isto mesto, ko imaš spoštovanje do mame? Ja, to... Ja, mislim, kar težko najbrž, ampak ja, to bi tudi bil najbrž proces, ki bi nekaj časa trajalo, ne, čeprav jaz imam do nekih žensk izredno spoštovanje, ne. Pred kratkim sem eno spoznal, sicer zelo mlada, ampak tako zelo pridna, in sem si rekel, Madonna, če bi pa tebe srečal, takrat, ko sem bil jaz star 25 let, bi te pa sigurno poročil, ne. Tako da imam do nekih tudi izredno spoštovanje, ampak imam pa do velikih nimam spoštovanja, ampak to je zato, ne vem, mislim, meni ženska, ki se bo tam nekaj, ne vem, fina delala, pa ki vidiš, da se hoče na vsak način pokazati, pa nekem dragim stvarmi, pa da se nekaj hvali, pa naklada. Mislim, se tudi do moškega tacga jaz nimam spoštovanja, ne. Bom rekel, imam kar en tak prezir, pa ne, da me to kaj moti, ampak ne bi pa s tako žensko tudi na kavo šel, no, tako po domače povedano. Ok, fajn. Kaj si rekel pol za 2021 idealno leto? Recimo, da je to idealno leto. Kaj si želiš? Ja, idealno leto bi bilo verjetno, da se tale korona neha, da veliko potujem, pa če zraven res najdu sorodno dušo. To bi bilo potem verjetno čist idealno. Ok, odlično. Hvala lepa, Tomaž. Meni je bilo... Zdravje je tudi pomembno. Sicer sem zelo zdrav, ampak to je pa takole, meni je tole slepo punčko, meni je to tako, mislim,
se mi res iz srca smil, ne, tako da bom tudi jaz doniral, jaz bom pol tebe još povedal podatke, sem to, kar s firme nakazal. To je meni grozno, ne, tako da kakšne take stvari se bojim, nekaj kitajskega prišlo, ne, to se mi pa, imam zelo velik sočutje takih ljudi, ki sem kitajski. Hvala, Tomaž, hvala, ker si se razkril. Ne vem, kaj se ti zdi, če je bilo kakšno vprašanje, ki ste dotaknili, vem, da sva imela kar nekaj komentarjev. Hvala vsem, ki ste komentirali, hvala vsem, ki ste donirali, hvala vsem, ki ste delili. Če še niste, lahko zdaj kliknite, šerate na vašem zidu, šerate na vašem omrežju in nam pomagate, da še kdo morda to vidi. Tako da, če vam je bilo všeč, kliknite na like, tako pomeni, da všečkajte. Deljeno na časovnici, hvala Andrej za to. A Mojca je napisala, norost je, da delaš vedno enako in pričakuješ, da se bo nekaj spremenilo. To je Mojca je malo popravila Einsteina. Tako da hvala za ta citat. Maja je donirala, hvala za to. Anastazija, da rabimo več spoštovanja, odlično. Ja. Tako da, Tomaž, zdaj moramo zaključiti, ker mislim, da so bila izčrpna. Jaz sem ti hvaležen, sem te spoznal še mogoče nekoliko drugače. In mislim, da imamo priložnost, da bomo čez eno leto lahko pokomentirali, kako je bilo to leto drugačno na področju odnosov. Držimo pesti, da ti bo uspelo in jaz verjamem, da je bil odličen oče in tudi partner. Jaz vidim pri tebi seveda cel kup nekih prepričanj, ki so se ti v tem času lahko nabrala. Zdaj smo ga pa zgubili, ker je nekaj štocu po telefonu, tako da ga ni več. Ne vem, če bo lahko prišel nazaj noter. Hvala, Nataša, hvala, Nada. Je fajn, je res, da je fajn, nešto imaš, tako da sem mu res hvaležen, da je bil z nami. Zdaj, ko ste ga poslušali, ste najbrž odkrili, da ima cel kup omejujočih prepričanj, tako kot če bi poslušali mene, tako kot če bi poslušali vas, ker ti vsak izmed nas ima ta omejujoča prepričanja, ne. Tomaž, če uspeš priti nazaj, klikneš na isti link, upam, da me slišiš, vidiš in se mi pridružiš in jaz te bom seveda spet kliknil, da boš z mano skupaj, ker se nisva še poslovila, vem, da je nekaj mu klikati, da bo šla baterija, se ne vem točno kaj. In to sem hotel sam narisati za konec, preden se poslovim od vas. Ravno zdaj, ker Tomaža ne vidim tukaj, da bi bil z mano. Recimo, mi se morate zavedati, da mi skozi nekaj rastemo. Mi skozi rastemo naprej po neki verigi. In ko eno prepričanje rešite, se bo pojavilo novo prepričanje in novo prepričanje in novo prepričanje. In zdaj samo vprašanje, kje ste znotraj te verige, kje ste znotraj teh sprememb. In jaz bi sam si želel, da nikoli ne odnehate, da po tem zgledu, po tem zgledu Tomaža, ki ustraja in jaz verjamem, da si iskreno sebi želi se z nekom povezati, samo zdaj vidite, kaj lahko naredi potencialno neka izkušnja, pa preizkušnja v življenju, ki na podlagi tega nekdo naredi lahko ali zid, ali naredi vse, da nezavedno sabotira potencialne nove odnose. Tomaž, če si še, če me slišiš, če me vidiš, vse, kar rabiš, reš na tisti link, ki sem ti ga prej poslal in jaz te bom potem seveda tudi dodal. Drugače mi samo napiši v komentarje, ker čakam, da se boš poslovil od teh naših odličnih udeležencev. Kar, če ne drugega, sva naredila dobro delo, da sva danes kar nekaj ljudem pomagala oziroma omogočila, da niso gledali informativnih oddaj in vsega tega, kar se dogaja in so rajš posvetili nekaj časa temu, da morda sami odkrijo kakšno svojo omejitev ali pa sami odkrijo neko zadevo, ki je lahko omejujoča. Če ima kdo kakšno prepričanje, kakšno cilj, kakšno idejo in bi mi rad bil moj gost, kot je bil zdaj Tomaž v živo, ne piše Tjaši. Ne pišite Tjaši, da Tjaša z Aleksandro bi rada bila spet del tega dobrodelnega coachinga. Meni je samo važno, da ste iskreni in Tomaž je bil iskren, kar ste tudi slišali. Tako da, če koga zanima, da bi bil z mano, da bi bil z Tomažem, naslednik od Tomaža, ne, da bi bil na tem vročem virtualnem stolu, mi ne pišite in morda bomo v novem letu lahko našli nek termin in vam to tudi pomagali. In jaz bi rad prvo slišal, kaj je case, in če bo case zanimiv za neko splošno javnost in če ste ga pripravljeni deliti pred skupino, sem lahko jaz vaš coach in to naredimo povsem brezplačno. Tisti, ki bi radi se naučili coachinga, vas vabim, da napišete mail
bom tudi jaz zdaj dal v komentarje za vse, ki bi radi postali coachi, pišite Tjaši na tjasa@akademija.com ali jo pokličite na 031 323 690. Znam na pamet številko, službeno. Evo, zdaj ne vem, če ste dobili ta message, ki sem ga poslal. Če bi kdo rad postal coach, ki bi rad to počel, kar jaz počnem, oziroma pomagal s domačim sodelavcem, partnerju, če bi radi dejansko uporabili coaching orodja za nekomu. In včasih boste naredili napredek, ker sem bo zdaj wow, včasih boste naredili napredek, ko boste rekli, imam še veliko priložnosti za coaching in morda tukaj imava s Tomažem še veliko priložnosti, mislim, da smo se nekaj točk dotaknili in pred vsemi vami in kot sem rekel, že naredil neko dobro delo. Jaz mislim, da je to, Tomaža ne vidim, ne slišim, ni kliknil na link, pa ne vem, če lahko klikne na link, da bi se še poslovil od vas. Bom prosil, če vam kaj ne piše v komentarje oziroma v chat, tako da vam bo lahko dogovoril tudi kasneje. Jaz bi vam vsem zaželel, ker je to lep čas, božični novoletni čas, lep miren božič, predvsem čas, da pogledate malo vase, da se malo umirite in da ste z ljudmi, ki jih imate radi in morda tudi, da gledate na ljudi s prijaznostjo, da ste prijazni do drugih in do sebe, da ne obsojate, da ko vidite nekoga, ki je pred vami, vidite otroka, ki je mogoče malo večjem telesu in vse, kar rabi, je tisto brezpogojno materinsko ljubezen, ki mu daje neko stabilnost in trdnost v življenju. Tako da moje voščilo za vas je to, bodite prijazni. Prijazni do osebe, ki jo vidite nasproti vas, prijazni do svojih najbližjih, prijazni do svojih sodelavcev, prijazni do svojih strank, do svojih dobaviteljev in najbolj pomembno, prijazni do osebe, ki jo vidite v gledalu. Bodite prijazni. To je moje, vaše voščilo. Meni je bilo v čast veselje. Malo sva se zavlekla, tako kot po navadi, na teh vročih stolih se to zgodi. Tomaža nažalost ni več v etru oziroma z mano, ker je nekaj ali računalnik ali telefon v crklo, ne vem točno, kaj se je zgodilo, tako da bom pozdravili. Upam, da mu boste tudi vi poslali kakšen mail, tomaž@gorec.si, mu napišite mu kakšne lepe želje, kakšne lepe misli, kaj spodbudne. Zdaj on je naredil neko dobro delo, da je preživel nekaj časa z nami, mogoče mu lahko tudi vi vrnete tako, da mu napišete en mail, nek mail spodbude, message, karkoli že, kaj poznate eni. In je bilo to res eno tako zanimiva izkušnja. Tudi zame prvi coaching v živo v tem online svetu, veste, da tisti, ki ste z mano bili na coachu, dejansko dosti coacham, nekateri koli delavnice, ali je to praktik hipnoze, je to NLP praktika, pa je to prav klasičen coach, da vedno uporabljam ta coaching orodja in da bi jih pa tako uporabljal še pred publiko, pa še nikoli nisem naredil tega in zato je bilo tudi zame to malo posebna izkušnja. Mislim, da sva jo vsaj z vidika raziskovanja lepo izpeljala. Hvala Stanko, hvala Gabriela, hvala Breda, hvala vsem za lepe misli, tako da zdaj pa je res čas, da se poslovim, ker vidim, da Tomaža ni. Ne pišite Tomažu, tomaž@gorec.si ali zato, da mu daste kakšno spodbudno besedo, misel, drage dame, če ustrezate profilu nekoga, ki je avanturist, nekoga, ki rad raziskuje, nekoga, ki ima rad potovanja, ki ima rad tako dušo, kot je Tomaž, ki je pridna, delovna in iskrena duša, seveda mu pišete na tomaž@gorec.si. Lepe praznike. Tisti, ki bi radi postali coachi, sem vam delil komentar v chat, to pomeni tjaša@mastermatikademija.com, napišite, da želim postati coach, coachinja in mi imamo tudi za vse tiste možnosti, da se že zdaj priključite nam in vam ponujam še coacha, ki vas bo malo usmerjal. To je en vaš potencialen sošolec, sošolka v novem terminu. Tako da, hvala, se poslavljam
še zadnjič bi bilo fajn, zdaj bom jaz vzel telefon in doniral. To pomeni, doniram. Aha, Tomaž Lihar mi piše nekaj. Baterija mu je zmanjkalo. Evo, baterija mu je zmanjkalo, zdaj sem videl to. 1919 in napišemo en SMS na slepi 5. Evo. In seveda 1919 in damo tudi veriga 5. In to, če naredimo večkrat, 5, evo. Če naredimo večkrat, bomo lahko večjim ljudem pomagali, da bodo seveda, oziroma večkrat pomagali te osebi, da bodo dobili ustrezna sredstva, ok? Tomaž, evo, mama ti mora reči, da boš mogel najti svojo partnerko in potem bo to lažje, se hecamo, ja. Lepo bote, vas pozdravljam. Hvala, ker ste. Če še niste tega naredili, donirajte, všečkajte, komentirajte. Se vidimo ob naslednji priložnosti, lepe praznike. Zapiram ta broadcast. Hvala lepa, ker ste bili z mano. Pozdravijo Tomaža, ki vas pozdravlja, bo šla baterija in pozdravi tudi od mene. Zdaj pa je čas, da lajkajte, všečkajte, napišite v komentar nekaj za Tomaža in seveda delite, če še niste tega naredili na vašem zidu, da morda bo še komu to pomagalo.